Jaz mislim, da svaka čast organizatorjem, da so to organizirali. Jaz se jim zahvaljujem, pa upam, da če bo čim več takih turnirjev. Rogaška je na koncu zasedla četrto mesto. V prvem delu ste sicer premagali domačinke, na koncu pa je vendarle zmanjkalo za tretje mesto. Ja, žal, jaz sem upala tudi na tretje mesto, ne? Žal pa nam je na koncu pač zmanjkalo moči. To. Kaj pa je bilo ključnega na tisti prvi tekmi, na tej drugi proti domačinom? Ja, na začetku še bilo dosti bolje, dosti energije, dosti moči, borbenosti, pač je šlo skozi.